O tem, da so v Brajkovičevi krvi v vzorcu vzetem aprila našli prepovedane snovi, so bili tako on kot v kolesarskem klubu Adria Mobil obveščeni julija, zdaj pa se je postopek končal. V njegovem vzorcu so našli povečano vsebnost metilheksamina, glede na količino in vrsto pa to ni pomenilo takojšnjega suspenza. A po dogovoru s tekmovalcem, mednarodno zvezo in klubsko politiko glede dopinških prekrškov Brajkovič od julija ni tekmoval, so sporočili iz kluba. Brajkovič je za zvezo vse skozi sodeloval in dokazal, da je bila povečana vsebnost prepovedanih snovi posledica njegove neprevidnosti, ko je na spletu kupil prehranske dodatke z omenjeno snovjo, ki na izdelku ni bila napisana. Po pravilih je sicer kazen za tovrstne prekrške 24 mesecev prepovedi nastopanja, a jo je Mednarodna kolesarska zveza Brajkoviču zaradi sodelovanja zmanjšala na 10 mesecev.